Bebé, awesome, cena, cheese, cheese, skinny, tree, va, ena. Koliko jih je bilo čez? Štirje. Vsi štirje. Ja, vsi ti zajebali. 50% goljufija. Ja. Vse nas je bilo sam polno, kaj? No, sej. Da imamo to pesmo danes že na pamet, ne? Pa to je Rob Stewart, ne? Aha. Kva, zdaj greste pa vsi tle, ali kva? Niko, to si ti zanelaš, ali? Zdaj, čas sem vstal, pa sem še vstal. Zdaj se počijem, pa postanem. Ja, ja, no. Še nisi. To zdaj drugi, ne? Spet ena, ena, tri. Letos smo abonma na prvem mestu. Tisto, ki bolj od zadnja, vjen. Ja, ja. Pa je, zdi se pa gori. Se mi zdi, da smo že pa. Ti to bdiva, veš, da... Ne. No, pa je. No, pa je zdaj. Nekaj se je gor ugasno. Daj, no. Thank you.
Fajnán szénszett konec. Ja, Martin. Kaj se stalo, tisti? Jelej, da pridem čez. To je gor se leta dela, vede. Zdaj moram trdičo praktikati. In? Kje se potepaš? A da si peš? Ženo imaš sabo ali si jo doma pustila? Kje imaš pa ti? Tebe čakam, ne, da škaj frej. Jele, tak je malo, ali? To sem peš, veš? Niko tu sem dal barko v avto, pa sem pol tako z vizičkom pošel. Koliko je to? 44 konec. In? Zdaj je ta na 7, ena konec. Žabuka. Až jabuk. Ej? Žabuk. Tam je umile vrečkice podle, ne? Pa brez bož blje, tudi je konc. Zdaj si? Ja, tako. A boš enega domačega, boš enega divjega? A boš kupno gne prijatelja? Vse bom v sredo pela, ko gre po eno trope, na ovo kanalo, za tezi. Kaj? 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 Kaj?